Dobrodošli došli u novom videu, danas igramo GTA 5 i bomo šli ropat. Za rop imam pripravljeno super auto in direkt pred nami ga vidite, ta črn je tale naš roparski auto, v bistvu je neprebojen, zato je popoln za rop. Upam, da boste v videu uživali, ne pozabite lajkat in se subscribat. Zdaj pa gremo na mapo označati ta prvo trgovino, ki jo bomo vropali. Okej, ta trgovina je začetna, čist bliz je. Upam, da bomo z našimi ropi zaslužili dosti denarja. In da se boste zabavili v videu. Zdaj pa gremo pogledati, kako bo tale človek do gnara. Dobar dan, gospod. Vidim, da boš ti veliko pijače. Koliko denarja pa zasluži z njimi? Zdajle si samo izberem pištol. Daj, revolver. Revolver je the best. Ok, give me your money. Please. Alej, kako vzvesto nabira. Ok, jaz jim dal shotgun, da če tista policija pride, da ne okej hotla, veš me ubit. Shotgun one shot dela, zato ti pravi hit nabiri cash. Alej, to vrečko. Hvala. In nasvidenje. Svidimo naslednjič, kot je v mropu. Ok, hit, teč v avto, teč, dej. To. Sej bomo videli, sej bo to. Naslednja trgovina, hit označimo, pa gremo naprej. Prekleten pokvaren tura. Gremo. Presneta, policija je tle. Policija, tega nisem hotel, ampak nimam izbire, sorry. Roke gor, pa kdo se spet vame zaletil? Ena glava dol, pa še druga, dej, kupim, bam. Pa ne mene! Zakaj? Ole moja garaža. Okej, tole ni bilo zdaj v redu. Moramo, ne smemo tokrat umreti, okej? Ok, grem po svoj avto, pa naprej. Čak, mos, ki spoh je moj avto? Presneta policija mi je sunila avto. Jah. Policija pa vam jaz mogo vam. Okej, zdaj s policijskim avtom sem tle najdel tole trgovino. In seveda, da jo bomo šli vropat, mislim, jaz trebam denar. Dobar dan, gospod, naročil bi malo denarja, hiter, naberi. Potem le ropu se bomo mogli najprej znebiti policajo, ne sred tokrat jih nem šel švicat, da nem spet umrl. No ja, tokrat, ko naberem denar, zdaj le hiter mi on vrže denar, pa po moj neprebojni avto. Ker s tem policijskim avtom jaz nič ne moram narediti, to je kar nekaj. Hvala z cash, pa bum, v roko. Sorry, ampak mogo sem, jaz sem denar tistih tisoč, ko sem jih tle vrgu ni nič. To je za klošarje. Kaj bom jaz s tisočimi denari? To bi bolje srabil, ne vem koliko trgovino ropa, to bi našparil za en avto. Evo lej. Moj avto je direkt pred mano. Zdaj ga sem openil, brud. Dobar dan. Uj, policija! Tle je sam še več policije. O, lej, ko so... Moje avto so odpelal sem. To je nekaj vrste past. Če mi jaz prišel po svoj avto, mi bojo oni ujeli. Tole ni glih nekaj najboljš. No, kakorkoli. Tlele, policija ni dost pametna, da bi šla na tire, zato me nikoli ne ujela. Zdaj je edin, kar je problem, če pride vlak. Dajmo, gremo. Ok, policija mi niti na map ne kaže, tako da po avto pa... Gremo naprej po trgovinah. Ja. Tole. Uj, zdaj pa policija tlele kampira direkt pred mojim avtom. Da jo se jih lažje znebim. Hvala. Tako. Policija je tle tok neumna. Če te nehalo vid, kar pozab, da te je lovila. Ok, raj pištolo ven, da me novijo. Koliko moram? 250 plačati za rastni avto. Čak, tale ni moj avto. Gospod, do pomote je prišlo, mojega avta ni notri.
Evo, sedeva tle. Oh, hvala. Koliko je policija prijazna? Ni mi treba še enkrat plačat. Čeprav tistih 250, ko sem jih naropil. No, gremo kar do naslednje trgovine. Tudi blizu je, no. Čamo še malo in bomo pri trgovini. To je v bistvu petrol. Čekaj, ups. Gospod Provic bojeno, nisem vedel, da je vaša žena, zato ni potrebe, da me prebutate. Jaz hočem samo eno trgovino. Ej! Kaj je to? Blito, pa še policija me začne loviti, ker me je on užgal. Ok, policija, vzamem vse, kar sem dobrega rekel, vas sploh niste prijazni. Mislim, jaz bom pa tega toliko užgal, dej, bejš na tla. Prekloni se pred menoj. Ti pa keš, dej, no. A mi z nekaj povem o temle tipu, zgleda čist nedolžen, miren. Ta tip je najbolj nevaren od vseh. Tako. Ko sem ga prvič v ropu, me je napadl z jeklenim kijom. Pa tudi kakšne pištole ima velikrat, tako da. Se moram paziti. Ej, po kam ti mečeš vrečko, jaz sem tle, gospod. Na, hvala, adio. Ej, po... Sem rekel, da je oborožen, le to puško ima. Glih kar me je obol s puško. Naslednjič ga bom obol, nem ponovo napake. Kje je zdaj moj avto? Na srečo je zdaj na istem mestu. Mi ga tokrat ni ukradil. Policaj kakšen. Čeprav me je un človek obol. Tako ja, tlele pri petrolu, če vidite tega človeka, ga ubite. Ga vam da denar. Če ne vas bo on obol. Ta prodajalec je nevaren. Pa še puško vam lavda, zaston. Meni da uki, kar je super. In do naslednje trgovine. In verjetno bo tudi zadnja trgovina, pa bom šel pa malo kop se zdaj bavati. Bom probal prodaviti čim več zvezdic, da me lovi. Vse ste videli. Ker imam neprebojen avto, se lahko malo prvošem. Sam tokrat jih nam pač bil primer, pa mi strelil, da vse ste kako je bil prej, so mi obilno tokrat menovi bil, tokrat bilo pregon leta. Vejš tudi spoti. In policija že nekak vidi vse to in me začne loviti. O ne. Kako si ti tle? Spet ta trgovcej. Samo money. In potem se bova pozdravila. Zdaj, mani sem. Ok, vrečko malo rok, to je tos dobro. Samo mani pa bežmo. Daj no, pokvaren kontroler, teče. Dobim kaj manje po stranu. Ne, čak, sam bežmo, bež. Ok, tri zvezdice me lovijo. Hura. Čez polovice smo že z zvezdicami. Zdaj bom pa jaz mogel pobegan s tem policajom, a ne? Oh, shit. Olej, helikopter. Ojoj, slabo z tega avta, ne morem streljati nazaj. To je pa slabo pri tem avto, jaz si umra, ok, jaz zdaj šparam z avto, ko ima puško, da dam sem, blbu. Sem, nažalost, treba to biti dva playerja za take avte. A, bom že kaj, pa ne, ne, na hrbat. Ok, sem se prekucnil nazaj. Alo, to, glej to, spod ga ne moram zadeti, še bolj gor, kot tok ne moram. Peli, peli, peli. Hvala, zbijem tega turista. Ojejejej. Bej, spoti zgin, če me lovi policaj, ti pa tle na poti, mislim. Kaj da robo zdanč? Gleda, direkt pred mano. Kaj je to zdaj neki? Tako. Okej, jaz bom mogel zdaj tle malo dobro zavit, bejš, bejš. Ok, tole sem pa profesionalno naredil. Zavil brez poškod, brez da bi koga zbil. Tako se zavija. Oj, sam še malo pa jim bomo ušli. Nekak. Ta te dobro zavija, to mi je všeč. Ne, še kako te ne avto. Ne, jaz se bom neč. Trgovina je pred nami. Ma dej, moja Evropa, cej nas policaj ne vidijo.
Če kdo pokliče policijo, bo v resnih težavah, da veste. Mlej, en že pokliče, kjer izdajalci v to? Bi ti, daj mi mani. Gospod, ti mi zgledaš tako prijazen, daj se mi dva neki zmeniti. Jaz sem skril za tvojo blagajno, ti pa me ne izdaš, pa mi daš cash, ok? Ne bom povedal, ampak jaz bom ustrel. Lega, daj mi vrečko, pilo. Hvala za vrečko. Pa lepo imej še naprej. Če bo smrtu. Ok, jaz bom raj šel, ker če sem tle skril, me bojo samo eru. Lega, kapsa, ta je tle kampiru. Daj, prosim te. Šit, 4 zvezdice že. To je pa zdaj malo velik že. O ne, FBI, FBI, o ne, o ne. Šit, še vedno ne morem nazaj streljati. Na plažo grem jaz. Oj, ej, ne, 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 zavizim. Ne, ne, sam ne vodim, ne vodim, ne, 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 ne. Daj, prosim, pejt. To ratalo je. Ven smo pršli z mlakuže. Vode. O ne, a sem jo onim drugo počel nekaj. Nas, ta avto ima že kar dost metrov. Imam srečo, da je ne prebojen, ker če ne, bi že vreten eksplodiral. Lej, te policaj so res posod. Pa pa. En lep par sem se povedal. Koga briga. Bač lajka manj. Kam bi jaz sploh šel, da bi jim pobegnil? Da posod so, ej. O ne, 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 ne. O ne, tam je še ne, FBI. To se ima preveč težavno kako. Daj, nek se zvira to avto doli, takole. Ako še zbijem, da bom probil. Ko? Saj ne vem, a je padel ali ne? No, jaz bom probil sam pobegnil. Nekak. Težko bo šlo, ampak bo šlo. Upam. Ba ne, še zdaj to. Kako so me sploh tako prevrnali? Sem se jaz zdaj tu. No ja, predlagam ropanje s neprebojnim avtom. Ker če se vam to zgodi k men, pol nima te izbire. Našel sem nekaj za pobeg. Gremo. Kot gliserja, ali kar koli gledate, jaz bom, meni se da tole gliser. Ni važno, kjera varva, sam bežmo hiter. Po vodi bom manj policajov. Vsaj upam tako. Ojej. Me že 2 helikopterje lovita. Mogoče jim bom pa pobegnil, če grem na jahto. Ja, gremo probati iti na jahto. Jaz še nisem bil nikoli na jahto, tako da bom danes prvič gremo pogledati. Kako je kaj okoli jahte? Čekaj, čudim, da nobena ladja me ne lovi. Sam teh helikopterjev se moram nekako rešiti, pa bo. Ne. O ne, ladje so prišle. Prstni, tako se strelim. Dejansko je hudo v pah. Prstni, tako da. O ne, daj. Ok, sem rešil ven iz prstne, ker sem toliko nenatančen, da je to že žalost gleda. Ne, presnec zbil me je. Ojoj. No ja, vse, kar mi zdaj preostane je, da plavam do jahte. Če me prej kakšen morski pes ne požre. Sam še to mi preostane. Ojojojoj. Bog smo še oddaljeni od jahte, kje je ta jahta? Evo, ki se je sam še malo. Zdaj samo upam, da kopsi niso glih natančni, da me ne zdel. Ker sem... Imam in malo lajfa in ne vem kva. Evo jo, že vidim lesto, bomo splezali. Lahko splezam po lesto, spoh. Ne moram. Olej, glistrčki. Te so še malo bolj fancy, jo, ki s tem bomo ušli. Bye, bye, policaj. Pa se ne vidimo, gdje je kmal. Bejš. Dej. Hop. Ne. Še malo bi se zaletil v skale in...
Je to 150 evra za službo, zapazi to. Okej. Okay. Sem res, lahko se ne skrijemo tle od spod. Ne, ne, zvarite nove najdem, kot je kop 3. Ne bi skrivi. Kako sem lahko tako padl? Okej, okay, že. Tle ne bom šel globoko vodo, pa se skril. Tako me nove najdem. Prepozen, so na že. Te kopsi, kot da bi imeli nekje označen, kje sem jaz, kot da bi me skozi videli. Obkolen sem, nič ne morem. Pod vodo ne morem imeti orožja, ali pa ko sem v vodi ne morem imeti orožja. Plavom blizu ne morem imeti orožja. O, in konc. Crkne. Jej! Koliko sem jaz ponosen na se. No ja, kakorkoli upam, da ste uživali v videu, ne pozabite lajkati in se subskrajbati. Policaj so mi spet nekam dali avto. Sploh ne vem, kje je moj avto. No ja, kakorkoli upam, da ste uživali, lajkite, subskrajbite in se vidimo v naslednjem videu. Nasvidenja!